dan. Jo, dobar dan. Eno, osebni dokument bi poprosil. A? Ni ne ve. Ja, pač neki prijav dobivamo vsak dan, ne, da se dela gužva in da tole ni, ne vem, če je bliza na cesto. No? Pač tole ni ne kolo, ne kje od tega. To je kvadrocikl. To je kaj bi mi to dan zaključili, jaz pokličem avto vleko, kvadrocikl naložimo, ga peljemo pregledat, če je to za na cesto, pa... Kvadrocikl, kot če treba. Ja, zaključiti. Bo rekel, za vse ostale neki nimate postopka, če se rekel, malce omaknete. Ma, pač to je drugač dobrodelna akcija, ne? Ej, že 8 dni traja. Sam nas je že ful polcaju ustavljal, pa ni noben neč težil, ne? Ej, so še sve denar dali. Sam rekel, če lahko se malo za mano postavlja. Avto vleka. A se zajebavaš? A se zajebavaš ti? To je dobrodelna akcija. Ja, v redu, sem rekel, da prosim, če lahko nekaj tole. Sam dobimo... Ne vem, kako bo imel v duši z mano. Sam tok dobi, jaz sem, da je to. Pa, mislim, ali poznaš te akcijo, veste, zakaj se gre? Radio 1... Ja, imamo vsak dan, ne, ampak če pač dobiš nalogo, da se zadeva naredi, se pač zadeva naredi, ne. Vsi so bili ful prijazni. A res? Ja. Miha? Ja. Pa, pa še tudi mi. Ja. Miha, ne, počati. Jaaa, se je s tem vsi vedelo, ne se. Kolegi, s katerimi, bomo rekel, vsak dan delamo in te spremljamo na poti, smo nekaj malo ga zbrali tudi za vse tiste otroke. Bravo. Srečno in cilja in le počitnice bojo kmalo. Mi si sem želimo, da bojo vsi otroci v kresni živeli. Bravo. Najlepše, koliko se da, ne. Tako da ekipa, srečno na poti, uživajte in... Ne, to štiri zvezdice, to je velika, ne? Radio 1 ponosno predstavlja Deželak junak na poti po Sloveniji.